Pozdravljeni, jaz sem Mateja in delujem v sklopu ekipe Angelsi. In zato vas bi danes želela v imenu vseh svojih sodelavk in mene seveda povabiti na terapije k nam v Žalec. Še posebej to velja v tem avgustovskem času in začetku septembra za vse starše šoloobveznih otrok in šolarje. Zakaj smo se odločili za to terapijo? Med počitnicami smo popolnoma v drugih energijah, kot moramo biti potem že na prvi šolski dan oziroma v septembru. Veliko krat nas energije šolstva, sistema pokrijejo in mi zgubimo mehkobo, zgubimo sproščenost, ki smo si jo zgradili med dopustom, med počitnicami. Zato vam želimo, da te energije, to dobro počutje ohranite čim dlje in da hkrati na te energije dodate tudi organiziranost, resnost, jasnost in vse tisto, kar vam med prvimi delovnimi dnevi in prvimi šolskimi dnevi lahko pri tem pomaga. Ko pride sonce v devico, nam že to avtomatsko pomaga, da se drugače organiziramo, ustvarimo red tam, kjer ga prej nismo mogli, da gremo bolj navznoter. Zato smo si zamislili te terapije na način, da pridete en starš in en otrok, prečistili bomo vaše skupne energije, energije starša, energije otroka, vse tisto, kar vas skrbi glede šole, vse tisto, kar ste v preteklih letih počeli, pa ni delovalo, kar vas je pokrilo, kar vam je, ne vem, vsako leto. Vsaj jaz sem začela z namenom, da bom delala res redno, res proti, da bom začela z učenjem takoj, ko bom osnov predelali v šoli. Ampak to se žal nikoli ni zgodilo in pri večini otrok je tako, da se aktivirajo potem, ne vem, oktobra ali pred prvim zaključevanjem, kar prinese to, da se snov že nabere in se je težje naučiti vsega tistega, če bi delali sproti, da se znanje počasi in stabilno gradi. Torej, prečistili bomo starša in otroka hkrati. Otroku naredili podporo za zbranost, jasnost, tudi odgovornost, zato da bo se držal vseh dogovorov, ki jih boste imeli. Hkrati pa vsem, da boste to organiziranost, nov urnik sprejeli na mehko, da vam ne bo prinesel še dodatnega stresa. Otrok bo dobil potem tudi kristal, programiran za njega, da ga podpre na tistih področjih, ki mu recimo šepajo, ki mu povzročajo težave. Za starša smo pa pripravili kot eno darilce popust na terapijo, na katero se boste prijavili na tem srečanju, ampak bo veljal za december. Zakaj za december? Takrat lahko veliko spustimo, lahko spustite ves stres in se postavite popolnoma na novo in zaradi tega vas želimo pri tem tudi podpreti. Torej, upam, da boste spremembe, ki si jih želite, lahko vnesli z lahkoto. Če vam pa zmanjka energije, pa veste, da vam to ne bo uspelo, pa res vabljeni k nam v Žalec. Vse kontakte bomo dali pod ta video, tako da boste vedeli, kje nas najdete. In želim vam lep začetek novega šolskega leta. Z mirom, z veseljem in da vas energije podprejo v tistem, kar radi počnete vi in vaši otroci in upam, da se vidimo kaj pri nas v Žalcu. Sicer pa preko video. Spremljajte nas na Merkaba YouTube kanalu. Tako da, lep dan in nasvidenje.